Ja, knjiga je imela najprej naslov Fulaste pesmi. Kostja je naredil opremo za Fulaste pesmi. Potem se mi pa zdelo, da je to malo preveč pogrošno, samo fulaste, ful bedno, ful izredno in podobno in fulaste pesmi, ker sem ta žargon od vnuka, ki je bil še takrat v ljudski šoli, pobral, ne? In sem itak prve pesmi njemu napisal, tam noč so tista pisma, ki so bile prve za to zbirko, in sem rekel, je treba dati eno slovensko ime, ki bo bolj nežno, ki bo to ljubezen v 12, 13, 14 letnih fantih in puncah, lepo na neki nežen način pojasnila in poimenovala. In sem se zmislil Majnice. Majnice zato, ker maj je mesec ljubezni, Majnice sem krstu rože, ki jih ni, ampak ne bodo, so pa pesmi Majnice. No. Štore je dolga. Jaz sem vedel od vsega začetka, že zdavnaj poprej, ker sem se družil recimo s srbskimi pesniki, z Dušanom Radovićem, pa z Antićem in podobnimi, on, ki je pisal Plavi čuperak, ne, in podobno, in sem vedel, da slovenski poeziji tega ni. Minati je prevajal nekaj teh pesmi, prav od teh dveh, in nisem mogel, enostavno, to je zorelo v meni dolgo, dolgo, na karci mi, ene pet let, preden sem te Majnice napisal, mi pravi komponist Božič, Tone, napiš mi nekaj pesmi za te, to starost, 12, 13, 14, 15 let, za mladinski pevski zbor. Bom jaz komponiral moj peli. Rekel, bom napisal. Na karci napisam ene pet pesmi in mi telefonira. Veš kaj, pesmi niso dobre, so niko pa jih pa vrži stran. Ne, prav so odlične. In niso bile odlične. Bil je prvi poskus, kako do tega prideti. Vem, da sem hodil po Ljubljanskem trgu in gledal mlada dekleta, pa mlade fante, kako so se prvič očkali in gledali in podobno, se rekel, to je treba napisati. To je bilo v meni, sem točno čutil, kaj bi moral napisati. In sem teh prvih pet za Božiče napisal in niso bile ta prave. Na karci je prišel spomin na moje prve ljubezni, kako sem Tončko v prvem razredu ljudske šole čakal za kapeljco, ko smo šli iz šole, jo zgrabil in vlekel za kite, samo zato, da si je dotikal, kako je bila ta čut v meni, ta želja po dotiku, potem, ker sem imel rad, da je mičkeno moja tudi, makar če grdo delam z njo. Kako je to bilo izraz nekih čustov. Potem je prišlo za mano spomin, kako je moj sin prvič to delal. Na karci mi, ljubi vnuk, leži na tleh, na tepihu, gol hrbet, majco gor in nekaj piše. Kaj pa pišeš, kaj te briga, dedo? Pa me pa le vpraša, a imaš pismo, imaš kuverto? Šelo imam, imaš znamko? Šelo imam. No, in je pisal prvo pesem, prvo pismo svojemu dekletu in jaz sem iz tizga napisal prvi cikl s pisma. Pisma, kako je neumno, da si pišeta, pa živita v isti šoli, na istem hodniku, samo v paralelkah, samo kje čez pogleda, vsak dan se vidita, samo v pismih se to pove mnogo lepše, gre iz ust do ust, od srca do srca in ona, ko ji pišeš, sloni ob mizi ob tebi in ne reče žal besede in ti je strašno naklonjena, veliko bolj verjetno, kot če bi je rekel zares v šoli ali kjerkoli na poti. In potem se poštar jezi prav bedaka, kaj si pa pišeta, da moram brusiti noge od mene do nje, od njega do nje, pa spet od nje do njega. Samo lepota je bila v tem, da v času, ko so sami faksi, pa telefoni in podobno, pa maili in to, kje se ne znam jasniti prav izgovoriti, kaj šele to uporabljati, da pišeš pisma. Zmeren sem rad pisal pisma. In sem pisal v duhu in v resnici. In ko je vnuk to pisal, se mi je odprlo, sam ljubi Bog je rekel, to so pa ta prave pesmi. Zanč mi reče ena sošolka na obletnici mature, ampak to je bilo že poprej, sem že poprej čečkal v gimnaziji, prav Tone, sedem punc sem imel v razredu. Prav ti si vsak mesec drugi pisal pesmi.
sem rekel, ne, Eri, Elica, samo tebi, zmerim. In sem se zlagal, seveda. Ampak je verjela in ko smo se ločili, mi je poljubila in je bilo tako, kot da mi je takrat v mladosti. Ne? Res, jaz nesrečnež, ki ne vem nič o ljubezni, sem bil kar naprej zaljubljen. In sem še zdaj kar naprej zaljubljen, pa si zaljubljen v oblake, pa si zaljubljen v kobilo sem bil zaljubljen, ko sem bil star 14-15 let, sem imel v štali tako lepo kobilo, zora je bila ime, kakor jutranje zarja, lepa z belo liso na čelu in sem jo zajahal pa šel vasovat magari, ne, in v Ravžnjo in podobno, neskončno sem imel rad. Ne, in potem sem hodil pod okna dekletom, tako kot se na vas je dela, ne, strašno tako. In to, ampak kaj jaz vem, zakaj. Punce me pa niso kaj veliko marale, moram priznati, da ne. Zdaj mi včasih ženske pravijo, kaj recitiram in hodijo, ne samo učiteljice, tudi druge. Jaj, da vas vidim, sej se vas spomnim. Sem rekel, pa kje si bila takrat, ko sem bil mlad in sem žensko rabil, ten takrat pa kjer nobene. Pesmi se piše, kadar se pač piše, kadar pride to in se piše med potjo, se piše celo, recimo je na svojih taboljših pesmi, tisto v ljubezni, meni je lep ta svet, sem napisal enkrat v avionu iz Beograda v Ljubljano. Zdaj veliko sem pisal v hoji in ko dobiš nekaj ali poanto, ali prvi vers, ali melodijo, celo, potem to pleteš v sebi, dokler ni napisano. In zato večino pesmi znam na pamet, ker jih so že poprej napisane, prej in grelo na papir. Potem grelo najprej na papir, potem grejo z papirja v en blok večji, že malo popravljene, iz bloka grejo v računalnik, v računalnik pa lahko crknejo, če hočejo, če niso dobre. Bi jo vseh ni. Ampak če so, pa jih vzameš ven. Ma kaj, svem, tle sem mi skoraj vse všeč. Zdaj te bom pogledal kredalo. Ja. Najbolj mi so mi všeč, veste kjer. Najbolj mi je všeč pri Majnicah, mi je všeč Kostja Gatnik. Kako je to imenitno ilustriral? Kako sta une dva, ki sta v kinu? Te jih vidiš v hrbet, kako gledata na platno in se vidi, da gledata samo vase, ne pa film. To je neverjetno. Na to je moj, ki piše, ne? To je, vani pišem prvo pismo. No, to je Jan znameniti. Ja. Meni je še všeč, še zmeren, ker niso zgolj otroške, ker so nekako poleg pisem in poleg tam ti kar pojdi v Derek Vin in podobno, zatrem ljubezni plamen, amen, ne, neke podobne tiste korajžne, ne, fantovske, ne bom se mučil s tabo in podobno, sem všeč tiste drobne drobtinice. Drobtinice je 10 not, ki so 4 vrstičnice in so neke, pravzaprav neki življenjski napotki. Nekatere so celo ponarodele, ne, kot na svetu si da gleda sonce in še nekatere. Mi je všeč, da sem jih napisal in da so take, kot so. Zanj so mi jih recitirane, ne, v čitski proslavi, v Kopru, en igralc recitiral vseh 10 in sem jih poslušal, da rekel, pa saj to ni slabo. Ne. Ha, jaz bi rekel, kdaj je čas za zadnji poljub, še zmerem. Človek ne dozori do svojega obraza brez smeha in čenčeri in ne brez poraza.